Živijo, jaz sem Hanna Bojanovič Kokot in sem sveža Mipi Zlatnica. In jaz sem Helena Kokot, njena mami. Z Mipijem sem začela v 9. razredu osnovne šole in ga nedavno zaključila, in sicer septembra letos. Zagotovo je bil eden izmed večjih izzivov tudi to, da sem ga opravljala tekom karantene, ki je bila zaradi COVID-19. Tako da so bili nekako skozi to karanteno zagotovo bolj direktno prisiljeni sodelovati kot prej tudi ostali člani moje družine. Tako da me najbrž zanima, mami, kako si ti videvala moj proces opravljanja MIPI-ja skozi karanteno? Največ v bistvu skozi prostovoljstvo, zato ker ni mogla v domu upokojencev, kar nam je potem vsem v družini, ne samo meni in njej, povzročalo tako žalostne izbruhe, ker pač ni mogla obiskati svoje gospe, ki je postala del naše družine tekom MIPI-ja zadnji dve leti. Yeah. Ja. Ta je bila najtežja izkušnja, ampak hkrati je to bil nek izziv, kar se je pokazalo, da tudi ona potrebuje to prostovoljstvo in gospo Ivanko, ne samo gospa Ivanka, ki je v domu pač sama njo. Potem so bili pa tu še razni Zoom sestanki, ki so nas vse ostale zaprli za njena vrata in tišina, ker jaz imam sestanek. Načrtovanje odprave preko Zooma in prepirijo okrog tega, kjer se je pokazalo, kako pomembno je timsko delo, kako pomembna je komunikacija, prilagajanje med člani, ker je to vse bruhnilo na dan, ko se preko nekih medijev niso mogli sporazumevati in načrtovati, tako kot so to počeli sicer. Tako da vsaki stvari nekaj dobrega, bi se lahko temu reklo. Ja, že. A pa se ti zdi, da se je ta dinamika, o kateri si govorila, in to v bistvu delo v skupini, prilagajanje skupinskih članov skupine, zdi, da se to lahko prinese tudi na družinsko dinamiko in kako so se moje veščine, ki sem jih pridobila skozi MIPI, odražale znotraj družine? Mogoče na nek način res. Je sicer po drugi strani res, da tudi naša družina živi nekako v tem duhu komunikacije, sodelovanja, pomaganja drugim, klopljenosti v skupnost na neke načine, kjer lahko sodeluješ in spodbujaš druge ljudi. Ampak ja, zagotovo smo tudi mi nekaj od tega odnesli. Tudi brat, mlajši sin. Bodoči mi pijavc. Ja. ja. Smo nekaj odnesli od tega. Pa se ti zdi, da to, kar smo mi odnesli od tega, pa kar smo mi zrasli, mislim, skozi program, da to potrebujejo vsi, pa da je to nekaj ključnega za dobro skupinsko oziroma družinsko delo, ali da je to pač nekaj ekstra? Zagotovo je to nekaj, mislim, veščine, ki jih pridobivajo najstniki skozi ali pa odraščajoči mladostniki skozi MEPI. Nekaj česar v šoli ne dobijo in načeloma tudi doma ne, ker pač doma se sistematično tega ne lotiš. In je veliko odvisno pač od življenjskega sloga družine. V šoli so pač cilji drugi, predvsem za neka akademska znanja. Skozi MEPI pa absolutno pridobijo vse druge veščine, ki so dan danes absolutno pomembne, mogoče še bolj kot kaj drugega. V vsakem primeru pa idealno bi bilo, no, da grejo z roko v roki tist, kar pač dobijo v šoli, v vsakdanjem življenju doma in pa vse te tako imenovane mehke veščine, ki jih MEPI ponuja, da si zastavijo cilje, da ustrajajo na tej poti, da bojo cilje uresničili tudi takrat, ko pač je težko, pa ko se ti ne ljubi, to je bil pri nas predvsem šport. Ta je ena taka, ki je bila vedno znova polemika in je tudi mogoče kakšne komunikacijske nesporazume doma povzročala, zato ker pač šport, ker je pač hči vse kar drugo kot športnica, ampak je ustrajala tudi na tej poti, kar zagotovo gre za sluga MEPI-ju, če drugo ne, zato ker, ne, ker si je nekaj zastavila, to realizirala bo in na tej poti obupala ne bo. Tako da tukaj hvala MEPI, bi se reklo.
Pa se ti zdi, da so takšne in tem podobne veščine še toliko bolj pomembne zdaj, ko smo v karanteni in ko v bistvu vsi delamo od doma? Absolutno. Ker spet, kot sem prej navedla, pač vse te veščine, vse te aktivnosti, ki jih zaradi MEPI-ja ali pa z MEPI-jem počnejo, vzdržujejo tudi neko psihofizično zdravje v tem času, ko moramo ostati bolj ali manj doma z ena in istimi osebami, kar še tako v dobrih pogojih slej ko prej pripelje do nesporazumov in vse to, da se znaš nekomu prilagoditi, da znaš skomunicirati, da prepoznavaš težave, da rešuješ probleme, da razumeš drugega, da ne vem, poskusiš tudi pomagati tistemu, ki si sam pomagati ne zna. To so absolutno kvalitete, ki so nadvse pomembne v tem obdobju še bolj. Zdaj, mami, ti si tudi učiteljica, v bistvu, a bi torej svojim učencem priporočila sodelovanje v MEPI-ju? Bi. Je pa res, da bi potrebovali mentorja. Ja, mentori so pa tukaj ključnega pomena, tako da jaz sem na vseh teh korakih ali pa na vsej poti neznansko hvaležna vsem mentorjem, s katerim je bila moja hči v stiku. Saj so jo usmerjali in spodbujali na poteh, ki se jih zagotovo, si upam trditi, ne bi lotila. Že v osnovni šoli, na primer, je klekljala in je tam pač bila mentorca, ki jo je mentorirala in spodbujala in v pohodništvu in v klekljanju. Ampak, če ne bi bilo MEPI-ja, bi klekljanje pač ostalo klekljanje tudi kot nek hobi in preživljanje prostega časa doma, nikakor se pa ne bi lotila recimo klekljanja učiti drugih, kar je pač zaradi MEPI-ja kot veščine počela. In je zaradi tega bila potem tudi zadovoljna, da je druge naučila klekljati. In še danes se zgodi, ko pride kdo na obisk, ne, ali pa tudi njen fant jih hoče naučiti klekljati, kar je odlično. Ja, zdaj res lepo in mislim, se totalno strinjam s tabo, kako si opisala vlogo mentorja. Kako pa ti vidiš vlogo starša? Kot sama, ki si starš MEPI-jevke, v samem programu in v sami poti, ki jo MEPI-jevca pravi. Jaz, če se sebe spomnim v 9. razredu, absolutno, da stopiš kot starš korak nazaj, če ni to takoj nekaj, kar poznaš, pa si rečeš, ja, to, ker mene je takrat šokiralo, ko je rekla, da se bo nazaj kontinuirano ukvarjala s športom, ker s tem je nehala tako v enem 5. razredu, ker do takrat je sprobala čisto vse športe in ugotovila, da to pač ni ona. Da jaz sem takrat dejansko morala stopiti korak nazaj, ker sem bila malo v dvomih, ko je prišla domov in je rekla, jaz bom zdaj več 3 mesece bom opravljala eno veščino, ok, to bo opravljala. 3 mesece se bom ukvarjala intenzivno s športom, mi je že bilo tisto, ker je rekla, ne, se ne boš, vse te poznamo, vse se poznaš, ne, in potem je bila tukaj še odprava, to mi je bilo pa znanstvena fantastika, mislim, moja najstniška hči bo šla v gost, ok, to ni problem, in se bo tam samo oskrbovala nekaj dni skupaj s svojimi najstniškimi prijatelji, kar res ne veš, kateremu v glavi bolj dogaja. Ne? In oni bodo za to poskrbeli sami in sami se bodo vrnili domov. No, tu sem jaz kot starš se pač zalotila, da ja, sem se jaz urila v tem, da sem tiho, stopim korak nazaj ali pa še več, ko to rečem, super, probaj. Ne, zakaj pa ne? In iz tega se je izcimilo zgolj dobro. Ja, z usponi in padci seveda, ampak tu je vloga staršev tako kot v vsem življenju, ko spremljaš otroka pač od maternice naprej, ja, da sprejemaš dobro in slabo, pustiš otroku, da se uči tudi iz napak, predvsem pa, da se loti novih stvari. Zakaj pa ne?
Zdaj, ja, mogoče si malo skromna tukaj, ampak jaz moram poudariti, da brez mamine spodbude in vsake toliko kakšne besede se izmoreš, pa ja, super, naredi to, ne prišla tako daleč, kot sem, da je res v bistvu izredno vplivala na moji poti, ne samo mipijovski, ampak tudi zunaj. In da je tukaj starševska vloga res otroka podpirati in ga dvigati eno stopničko više, pa najbrž to vsi starši delajo že čist samoumevno, pa nezavedno, ampak samemu otroku to ogromno pomeni, še posebej v takih časih, pa v teh najstniških letih, kot nas je mami opisala. To je bistvena stvar, ja. Res, tako ko si povzela, zato ker pač z MEP-jem se srečajo v tistem obdobju, ko jim dogaja vse kar drugo, kot pa to, da si bo zastavili cilje, ki jim bodo sledili, da bodo družno sledili skupnemu cilju, da bodo skupaj načrtovali in skupaj izvedli neko zadevo in se po poti ne skregali do konca med sabo. Tako da ja, mogoče je zato še bolj pomembno, ja, da imajo ob sebi tudi odrasle ljudi, ki jih pač podpiramo, starši in mentorji, takrat, ko se jim pač ali ne da več, ali pa vsem navalu čustev se tudi skregajo med sabo, ali pa obupajo, ali pač imajo slabo obdobje. Ampak krati, čisto na drugi strani je v bistvu pa zelo povezana s tem, je pa ta samostojnost, ki nam je da MEP-i, ki jo tudi pridobimo skozi MEP-i in na kateri gradimo skozi MEP-i. In ta spodbuda staršev, da v bistvu pridobimo to samostojnost, to odgovornost, ki nam v bistvu odpira vrata v svet. Tudi dan danes, ko smo v bistvu zaprti, ko ujeti v stanovanju med štirimi stenami, kako pa ti vidiš to odpiranje vrat v svet? A misliš, da odpre nekatera vrata tudi MEP-i sam oziroma, da nam omogoči kaj več? Zagotovo, ker v družini kot neki manjši celici ali pa v šoli, kjer sledimo čist drugim ciljem, načeloma ne usvajamo nekih teh veščin, ki jih zdaj že ves čas navajava in ki so, se mi zdi, vedno bolj pomembne, tako v osebnem kot nekem profesionalnem življenju v prihodnosti. In že to, ja, mi spodbujamo in ja, imajo mentorje, ki jih usmerjajo in spodbujajo, ampak oni vse v bistvu izpeljajo sami. Cilj je na tem, da res naredijo sami in v tem občutljivem obdobju najstništva, pa zdaj še sploh v splošnem tem stanju, ki je okrog nas, je zelo pomembno, ker jih MEP na nek način drži na neki zdravi poti. In tudi recimo, če se jim kaj v tem obdobju že ne da, pač je stvar treba opraviti, ker ni odvisno samo od tega, kakšen cilj boš ti dosegel, ampak cela skupina. Za prihodnost pa absolutno. Vsaka služba že dan danes, mislim, da ne razmišljamo že leta naprej, pričakuje od nas, ne samo to, a si zdaj ti dober matematik, a si dober, ne vem, ekonomist, strokovnjak na katerem koli področju. Fino je, da imaš tudi, da si kreativen, da kreativno znaš razmišljati, da znaš vklapljati v svoje delo druge ljudi, da znaš voditi nek tim, da znaš sodelovati v timu, da si dovolj prilagodljiv celotnemu timu ali pa nekemu drugemu vodji, da hkrati znaš predstaviti svoje ideje, svoje mnenja, svoje cilje in pri tem upoštevati pač vse ostalo, kar sodi zraven, da si na tej poti usmerjen, da znaš pomagati tudi drugim. Kar se pa tiče nasploh družbe, kjer je žal vedno več tudi šibkejše populacije, bodi si od socialno šibkejših, starejših, obolelih, otrok ali pa po šolah tudi otrok tistih, ki potrebujejo zgolj kakšno učno pomoč, jim da MEP-i pa res eno tako dobro popotnico, da tudi v svojem odraslem življenju nadaljujejo s tem prostovoljstvom, ki ga MEP-i spodbuja. Tega absolutno je pri nas še premalo.
Zdaj, poudarila si, kako zelo pomemben je MIPI, še pomembnejši zdaj v teh razmerah, a pa ga je zahtevnejše opravljati v teh razmerah, kot ga je bilo prej. Zdaj, rekli sva, neke prilagoditve so zagotovo potrebne, ampak ali ga je mogoče opravljati varno, ali je tudi to velik izziv? Izziv zagotovo je, tako kot vse druge stvari v tem obdobju. Pač spet, rečemo, še ena nova veščina, kako se bomo prilagodili, pa jaz mislim, da MIPI-jevci, tisti, ki niso ravno letos štartali, za tiste mogoče stvar malo bolj nerodna, pa bo treba malo več prilagajanja pa iznajdljivosti, ampak za te, ki na tej poti so, pa sem prepričana, da je to nek nov izziv, ki spet se vprašajo, kako se ga bomo lotili in zadevo speljajo in premostijo na tej poti tudi razne težave. Se da tudi odprave, se skupine niso toliko velike, še vedno so znotraj nekih, grejo v naravo, sicer pa vse druge stvari delajo nadaljavo. Tehnologija jim še dobro na tej poti pomaga. Malo je problem pač s prostovoljstvom, kako ga opravljati, ampak če je človek iznajdljiv, se tudi tukaj da. Se da, mogoče se ne da priti ravno v dom starejših, se da pa na kak drugačen način stopi, tudi starejšimi v stik. Ne vem, se da otrokom pomagati prav tako preko raznih aplikacij, kjer si lahko z njimi v stiku, lahko poiščeš v skupnosti ožji ali pa širši, kje so največje potrebe in pomagaš in jaz mislim, da MIPI-jevci to se zelo dobro znajdejo. Torej, da povzamem, je mogoče, če se le hoče. Absolutno. Ja. Še eno zadnje vprašanje. A bi ti bila MIPI-jevka, če bi bilo to v Sloveniji na voljo? Takrat, ko si bila ti te starosti, torej med 15 in 25 let. Ja, bi bila, ampak takrat so bili drugi časi in ne vem, če bi si upala. Čisto odkrito. Hvala, mami. Ja, z veseljem. Rada te, mami.